En lep pozdrav! Danes bomo skupaj naredili trening za celo telo. Trening je pripravil in spisal moj osebni trener, Nate Spongrac. Trening je sestavljen iz 6 različnih vaj za celo telo in naredili bomo 3 ponovitve teh 6 vaj. Jaz vam za začetek pokazala vseh 6 vaj, potem pa gremo v akcijo. Trening lahko izvajate doma ali pa v fitnessu, za sam trening pa potrebujete 3 pripomočke. In sicer poljubni kettlebell, jaz bom vzela 12-kilskega, potem medicinsko žogo, jaz imam 6-kilogramsko in en kolut, jaz sem vzela 5-kilogramski, lahko zamenjate tudi s kako drugo utežjo. Moje pripomočke sem jaz vzela v Kingboxu, ponavadi delam ta trening v fitnessu, v domačem, a danes pa zaradi tega, ker tam pomankanje prostora, bomo trening posneli v dnevnem prostoru. Jaz predlagam, da pogledamo vaje in potem gremo v akcijo. Prve 2 vaje sta z swingom in sicer prva vaja je kettlebell swing, delali bomo po 20 ponovitev, kar je tukaj pomembno, da stopimo malo širše od bokov in v bistvu zamahujemo s kettlebellom do višine približno nosu. Ko gremo nazaj, stegnemo noge in ko gremo naprej, enako. Naredimo 20 takih ponovitev. Tako. Gledam v smeri kettlebella in to je to, glede te prve vaje. Druga vaja so enonožni mrtvi dvigi, prav tako z kettlebellom. Stopimo v širino bokov, ena noga je stegnjena, delamo na vsaki nogi 10 ponovitev, druga je pokrčena in gremo kar v akcijo. Stegnemo dol, ne čist do tal. Bom šla na tak način pokazala, da boste videli. Hrbet je dokaj raven, da se ne osločimo preveč. Ko gremo gor, stisnemo mišice zadnjice, ko gremo dol, čutimo razteg teh mišic v zadnji. Če čutite te mišice, potem delate približno prav. Tretja vaja in četrta vaja sta potem z utežko. Lahko tudi vzamete na mesto utežke kako 2-kilogramsko flašo ali pa kaj podobnega, tako da imate vsaj enih par kil v roki. Prva vaja so trebušne, lahko jih delamo na tleh. Jaz bom na žogi, da bo malo višje. Bom iz strani pokazala vajo. Evo. Se naslonimo, uležemo na žogo. Dvignemo utežko, lahko isto delamo tudi na tleh. In potem noge damo malo v razkorak in se dvigujemo na žogi. Ko gremo gor, dobro stisnemo mišice in vmes ne pozabimo na dihanje. To je tretja vaja. Četrta vaja. Imamo sekalce za tole našo utežko. Postavimo se spet malo širše od širine bokov in potem gremo iz leve strani gor proti desni strani. Se zasučemo, ko se zasučemo, pogledamo za utežko in stisnemo, obrnemo malo noge in stisnemo zadnico. In nazaj dol. In gor. In nazaj dol. In isto ponovimo 10-krat z eno nogo. Zamenjamo strani in še 10-krat z drugo nogo. In potem imamo še tretji sklop, za katerega potrebujemo pa medicinko. Jaz sem 6-kilsko. Tukaj bomo pa v bistvu metali medicinko v zrak in pri drugi vaji medicinko v stran. Prvo bomo metali medicinko v zrak, 20 ponovitev. In gremo iz počepa, vržemo zrak in dol počep. Potem spet iz počepa gor in skupaj žogo nazaj v počep. 20 metrov, lahko mečemo tudi v steno. Ampak mi bomo reči danes kar v zrak, da novo kaj preveč nišli. Zadnja vaja, 6. vaja, pa mečemo medicinko na stran. Spet na vsako stran bomo vrli medicinko 10-krat. Pa bom kar pokazala. V bistvu gremo iz ene strani dol, da se odbije in na drugo stran ponovno dol. V rahu predklon in gor žogo na drugo stran. Na vsako stran 10 ponovitev in to je naši 6 vaj. Zdaj pa predlagam, da se pripravimo in začnemo z treningom čist zares. Začnemo s prvim krogom. Po prvem krogu bomo imeli 2 minute pauze in potem ponovili zadevo še 2-krat. Evo pa kar začnemo z swingi. Torej 20 ponovitev pa gremo. 1. 10,
tri. In smo zaključili s prvo vajo. Gremo na drugo vajo. Enonožni mrtvi dvig. Stopimo malo širše, mislim v širino bokov. In gremo prvo z desno nogo. Je stegnjena, leva malo pokrčena in gremo dol. Ena. Štiri. Gremo gor, fajn stisnemo rit. In deset. Zamenjamo noge, stegnemo levo nogo, skrčimo desno in naredimo 10 ponovitev. Hrbet probamo imeti čim bolj raven. Gremo navzdol, da ga ne usločimo preveč. Stiskamo rit. Evo še 5 ponovitev. Osem. Devet. In deset. Prvi sklop dveh vaj za nami. Gremo na drugi sklop vaj, pri katerih potrebujemo tale kolut. Prvo so trebušne. Delali bomo na žogi. Imamo 15 ponovitev. Se kar namestimo na žogo ali pa na tla, če te delali na tleh. In začnemo. Ena. Dva. Pozdravimo na dihanje. Deset, še 5 ponovitev. Če vam je pretežko, lahko delate tudi brez otežke. Oziroma brez koluta. 14, 15. Evo, četrta vaja. Imamo sekance. Žogo si umaknemo in gremo vsaka stran. 10 ponovitev. Začnemo gor v desno, si pripravimo kolut na levo stran in gremo. Ena, skozi gledamo v smeri koluta, torej gor, dol, tri, osem, še dva, devet, deset. Zamenjamo noge in gremo iz desne strani v levo. Spet, ko gremo navzgor, moramo fajn čutiti ritne mišice. Fajn zasučemo nogo. Ne pozabimo na dihanje. Gledamo za otežko. Osem. Devet in deset. Tako, 4 vaje za nami, še tretji sklop vaj, ki pa ga imamo z medicinko. Prva vaja bo metanje medicinke v zrak, imamo 20 ponovitev in zraven gremo vedno v počep. Pa gremo kar v akcijo. Ena, dva, tri, čala sem upadla. Štiri, pet, šest, sedem, osem, devet in deset. Enajst. In 20. Tako, gremo še na zadnjo vajo. In sicer, no, mečemo medicinko v levo in v desno. Tako, še mi trenirate z očali. Ok, zdaj sem malo umaknila, da ne bomo na poto. In začnemo v desno. Torej, vsako stran 10 ponovitev. In gremo dol. Zakrožimo na drugo stran. Pet.
Končali smo s prvim krogom, dajmo nekaj spiti, vzeti 2 minuti pauze in potem nadaljujemo z drugim in tretjim krogom.